16. avgusta na zamejskem Krasu praznujejo v kar dveh krajih, v občini Devinna Brežina ter v občini Repentabor. Obiskali smo Repen oziroma tabor, kjer je v sredo potekal zadnji dan praznovanj. Torej, mi smo na taboru. Za vse naše župljane smo mi na Repentabru in za župljane. Za vse druge, ki so izven naše občine ali župnije, grejo pa na Repentabor. To je razlika, ker mi smo že na Repentabru, rekel, vsi vaščani, vsi. Ne moremo iti na Repentabor več, ker smo, kot nekomu reče, se v Sloveniji, grem v Slovenijo. Ne morem. Grem lahko v Ljubljano, grem lahko tako. Torej, zato je ta razlika. Tabor je imel spetine, kjer stoji cerkev posvečena Devici Mariji, kamor 15. avgusta na praznik Marijinega vnebovzetja tradicionalno romajo množice vernikov. Repen pa je ime kraja, ki se razprostira pod utrdbo in skupaj s Colom in Fernetiči sestavlja občino Repentabor, ki je sicer najmanjša občina v tržaški pokrajini. Praznovanje se tu prične že 10. avgusta in doseže vrhunec ob krščanskem prazniku, sledi pa mu še občinski praznik Svetega Roka, ki je zavetnik Repentabra. Mi pa damo poudarek na romarski shod, ker je cerkev posvečena Mariji vnebovzeti in je bila vedno naša cerkev romarsko središče celotnega Krasa, zato je to center. Danes je pa Sveti Rok naš zavetnik župnije, skupnosti, ne cerkve. In zato potem praznujemo Svetega Roka, ki pa je malo v senci tega velikega praznika Marije v nebo vzete. Ampak to imamo zdaj že več kot skoraj 35 let, tako bogat praznik, ki je verski in kulturni. Sveti Rok in je patron, zavetnik naše občine. Praktično danes je na Repentabru praznik. Včeraj je bilo za tuje, danes pa je naš praznik. Torej dan, ja, občinski praznik. Občinski praznik, ja. Okay. In pridete vsako leto sem? Seveda, če je le mogoče, ne. Posebno na ta dam, ne na, za Devico Marijo, kot bi rekli mi. Ena od tradicij, ki jo vsako leto obudijo ob poletnem praznovanju, je kuhanje štrukljev. Kuhate štruklje še zadnji dan letos? Danes je zadnji dan, ja. Danes je že tretji dan, ki kuhamo štrukle in tu je tradicija vsako leto, 15. avgusta je tu je naša tradicija. To že, to, koliko let že? Bo štrukle morda, krko, ma ja, ma gotovo 30 let štrukle, prej ni bilo štrukljev, prej so samo pršut, šalamo in tu prodajali. In to se v bistvu organizirate krajanke, občanke? Ja, se organiziramo, vsako leto se dobimo in te delamo. Čigav recept je? Od naših non še. In ljudje imajo zelo radi, vidim. To je prav tipično in po receptah, kukor so nam pustile naše none in tako. V teh dneh pa pod naslovom In zdaj nas varje Sveti Rok praznujejo tudi v občini Devinna Brežina. Letošnji program se je začel v sredo, spremljale pa ga bodo verske, literarne in športne prireditve ter koncerti različnih glasbenikov, ki bodo trajali vse do nedelje. Trgatev je dogodek, ki se ga vsak vinogradnik vedno najbolj veseli, je pa tudi najbolj naporen čas v letu, pravi Matej Kralj iz vinske kleti Kralj, kjer pridelujejo malvazijo, refošk, cabernet sauvignon in zeleni muškat. Letošnje trgatve bodo pri vinarjih potekale prej kot ponavadi. Dejansko nekako trgatve se zadnja leta začnejo že v bistvu avgusta, tako da konca avgusta se začne v bistvu pobirati kako groze, katero je namenjeno peninam, se pa zavleče nekje sicer do konca septembra, mogoče tudi začetek oktobra. No. Mi mislim, da bomo začeli pobirati osnovo za penino konec avgusta ali pa prve dneve septembra, glavnina pa po mojem bi mogla začeti okoli 10. septembra. Bomo videli, kaj nam bo vreme še prineslo. Trgatve so se tradicionalno vedno začele septembra, a vinari v zadnjem času zaradi podnebnih sprememb grozdje pobirajo ob različnih terminih. Kdor izdeluje penino, mora recimo zaradi primerne kisline in svežine začeti pobirati prej. Čas pobiranja pa vpliva na končni izdelek. Ja, vsaka trta, vsako grozje oziroma vsaka filozofija vinogradnika ima nek vpliv. Se kot pravim, mene penine, ki katere pač rabimo svežino, kislino, jih pobiramo prej, da dobimo v bistvu želeno izdelek.
kakšna vina, katera v bistvu pa jih dlje časa staramo, pa pobiramo kasneje. Tako da odvisno od filozofije vinogradnika in kakšno linijo vina bo delal. Ampak absolutno čas vpliva na kvaliteto. Kdaj pa vinari vedo, kdaj so grozdi pripravljeni za obiranje? Kot v samem izgledu bi težko to rekli, no bomo rekli, eni refoški morajo biti fajn rdeči, malvazija mora postajati tašna zlate barve, v bistvu vinogradniki si bolj pomagamo z raznimi analizami in meritvami, kot so sladkorji, kisline, NPH in takrat vidimo, kdaj je pravi moment za povirati. Kralj je povedal, da je bil za vse vinarje letošnji letnik zahteven za vzdrževanje, saj je padla količina dežja, ki je povzročila nemalo preglavic. V bližnji prihodnosti bomo imeli sicer še nekaj sončnih dni, kar je za vinarje pozitivnega pomena, a kot kaže, bo letnik povprečen. Danes je občina Izola otvorila prenovljeno pristanišče. Potem, ko so lani predali namen v severni del, so danes obeležili konec obnove južnega dela. Ministrica za kmetijstvo, gospodarstvo in prehrano Irena Šinko je na odprtju prenovljenega pristanišča dejala, da je ribištvo v Sloveniji v primerjavi z ostalimi evropskimi državami zelo majhno. Po njenih besedah pa je prav, da ga ohranjamo, ker je del slovenske tradicije. Izolski župan Milan Bogatič pa je v svojem govoru poudaril, da je ribištvo v Izoli pustilo močan pečat, ki ga je v mestu še danes mogoče začutiti na vsakem koraku. Zato je po županovih besedah prav, da ribičem zagotovijo sodobno in varno infrastrukturo. Kot so poudarili na današnjem slavnostnem dogodku, so pri zasnovi in izvedbi projekta ves čas sodelovali tudi ribiči in ostali deležniki. Poplave v Sloveniji so prizadele tudi nekatere študente Univerze na Primorskem. Zaradi naravne katastrofe, ki se v Sloveniji zgodila tik pred izpitnim obdobjem, bodo imeli številni težave z nadaljevanjem študija. Na univerzi se zavedajo te težave, zato načrtujejo pomoč, ki bo določena glede na potrebe posameznega študenta. Tako da opcije so različne, predvsem spet odvisno od tega, kaj so študenti že imeli v preteklosti in tudi od tega, kakšne so sploh njihove želje in pričakovanja, ker vemo, da tudi tu se lahko precej razlikuje. Zdaj tisti, ki bi želeli opravljati izpite, pa mogoče v tem trenutku so njihove misli druge, imajo možnost, da se z izvajalci dogovorijo za izredno opravljanje izpitov, to je mogoče tista najbolj aktualna zadeva, ker začenjamo z izpitnim obdobjem, tako da tu se lahko to razpotegne tudi če vnaprej, ponovno rečeno, individualno dogovorijo se z izvajalci. Tisti, ki pa niti te opcije ne bojo izkoristili ali pa niti ne bojo mogli izkoristiti, imajo pa potem opcije še, da zaprosijo komisijo na fakulteti za odobritev enega izmed statusov. Zdaj, ali bo to izredni upis, pogojni upis, ali bo to podaljšanje statusa študenta ali pa ponovni upis. Za pridobitev posebnega statusa naj se študenti obrnejo na referat na svoji fakulteti. Na prošnjo dajo v ŠIS-u, tam so vloge oziroma prošnje že predvidene, kot potrdila, kako bojo to dokazovali, pa verjamem, da jih ne bo zmanjkalo v vsem, kar imajo zdaj na razpolago. No, tako da ne, oni sam priložijo neka dokazila, da se vidi, v kakšni situaciji so in je to to, potem bojo pa že komisije presojale na fakultetah o samih specifičnih situacijah in tudi kaj bi bilo najbolj za tega študenta. Rok za oddajo dokumentov za vpis je bil za prizadete študente podaljšan do konca oktobra. Prav tako je podaljšan rok za oddajo prošnje za študentske domove ter podaljšanje subvencioniranega bivanja, in sicer do vključno 23. avgusta letos. Študenti prizadeti v poplavi so upravičeni do dodatnih 100 točk. Pomoč lahko dobijo tudi prizadeti zaposleni. Moramo reči, k sreči smo mi malo daleč od teh območij, ne? Tako da nimamo prav veliko zaposlenih z teh območij, tistih, ki so, ali pa predvsem, ki imajo družinske člane, sorodnike in tako naprej, pa spet že naše kolektivne pogodbe predvidevajo neko dodatno pomoč. Ena je ta, da so lahko tako izkoristili do 5 dni izrednega dopusta, zato da odpravljajo posledice, drugo je zdaj zakon uvedel še 7 dni dopusta za prostovoljce, ki delajo na teh terenih in pa solidarnostna pomoč spet skladno z kolektivno pogodbo. Na univerzi je na voljo tudi psihološka svetovalnica za študente in profesorje. Poplave, ki so močno prizadele območja severne in osrednje Slovenije, so, kot so nam sporočili slovenske turistične organizacije, ponekod povzročile škodo tudi v turizmu.
Na eni strani govorimo o neposredni škodi, kot so denimo uničeni ali poškodovani objekti, izgubljene zaloge ter uničena javna infrastruktura. Nastala pa je seveda tudi posredna škoda, saj so mnogi turisti, ki so jih dosegle novice o poplavah v Sloveniji, pomislili, da morda dopustovanje pri nas ni varno. V prvih dneh po poplavah so zato iz več destinacij ter iz turističnega gospodarstva poročali tudi o odpovedih rezervacij. Na SDO smo se nemudoma odzvali in zasnovali komunikacijske aktivnosti, s katerimi smo na eni strani poročali in turiste obveščali o tem, kateri deli Slovenije so nedostopni, kateri ponudniki zaprti, katere aktivnosti odsvetovane. Hkrati pa smo sporočali tudi, da večji del Slovenije v poplavah ni bil huje prizadet, ter da si lahko turisti marsikje v Sloveniji privoščijo varen, sproščen in udoben oddih. V zadnjih dneh v slovenski turistični organizaciji z terena prejemajo pozitivnejše novice, da so turistični ponudniki marsikje že uspeli nadoknaditi izgubljene rezervacije. Da, nekateri ponudniki, kot so bili kampi, so bili seveda po poplavah, v samih poplavah in pa po poplavah bolj prizadeti kot morda kakšni drugi segmenti. A tudi iz tistih kampov po Sloveniji, ki v poplavah niso utrpeli večje škode in ki danes znova sprejemajo turiste, poročajo, da se stanje normalizira. Skratka, po informacijah s terena se je zasedenost kapacitet v zadnjih dneh znova povečala. Obala je bila minuli vikend polna turistov, turistični ponudniki pa pravijo, da ne opažajo odpovedi rezervacij zaradi poplav. Prav zaradi poplav v Sloveniji nismo opazili nekega zmanjšanja, sicer v prvih nekaj dneh avgusta, ko so bili bolj deževni dnevi, seveda to vpliva na zmanjšanje števila na splošno v kampu, drugače pa prav zaradi tega ne, tujci so nekako našli druge poti do nas skozi Italijo. Torej, mi smo preverili pri nekaterih večjih turističnih ponudnikih oziroma pri nastanitvah v destinaciji Koper, kjer so sicer zabeležili nekaj odpovedi, vendar so jih takoj nadomestili z novimi prihodi, tako da predpostavljamo, da to ni imelo večjega vpliva na obisk naših krajev. Tokratna ujma je prizanesla obali. Kot smo izvedeli, zaradi minulih ekstremnih vremenskih pojavov, do sedaj ni bilo opaziti večjega upada tujih turistov in odpovedi rezervacij. Ob zadnjih ekstremnih vremenskih pojavih so splet ponovno preplavile razne teorije o vzrokih za te pojave, ki se drastično razlikujejo od strokovnih razlag. Te teorije ponujajo enostavno razumljivo razlago in tudi ponudijo krivca za dogodke, kdorkoli že to je, skupina bančnikov, iluminatov ali pa celo kuščarjev. Čeprav znanost ponuja razlago podprto z dokazi, se zdi, da vedno več ljudi raje verjame teorijam, ki se širijo po spletu. Ampak kako prepoznati neko teorijo kot teorijo zarote? Kaj je teorija zarote, je dobro vprašanje, zaradi tega, ker odgovor na ni tako enostaven. Sam pravim, da imajo teorije zarot več različnih elementov. Ena taka ključna stvar pri zarotah je ta, da predpostavljajo, da je nek skriven vršilec v ozadju, tako imenovani stric iz ozadja, ki vodi stvari, ki vodi dogajanje, česar drugi ljudje, ki ne poznajo resnice, ne vedo. To je en element. Drugi element, soroden s tem, je ta, da teorija zarote predpostavlja neko radikalno drugačno pojasnitev od uveljavljene. Se pravi, predvideva neko razdelitev na nek vides, to, kar živi in verjame velika večina ljudi, ki so v zmoti, in neko resnico, ki je skrita od zadaj na drugi strani. Se pravi, ta moment videza in resnice in te neke alternativne razlage. No, in še ena stvar je zelo pomembna ob tem, še mogoče ta tretji element, ki pa je v tem, da ima teorija zarote, to, kar ljudje običajno imajo za normalno pojasnitev, ravno že za del zarote same. Da dam primer, recimo, tisti, ki verjamejo v Google Chemtrails, se pravi v to, da so kondenzacijske sledi letal povzročene strani zlobnih korporacij, ki želijo zastrupiti prebivalstvo oziroma nadzirati vreme, so prepričani,
da so oni, ki mislijo, da so to preprosto kondenzacijske sledi letal, že prevarani s strani teh globalnih korporacij. Je pa nekatere teorije zarote težko prepoznati kot take, ker zarote vendarle tudi dejansko obstajajo. To je zelo, zelo težko precizirati. Ne? Zdaj imamo tudi teorije zarote, ki so res banalne. Ne, kaj pa vem, recimo ravna zemlja ali pa ta, da so med nami kuščarji, ne, iz ozvezdja Drako in tako naprej. A na drugi strani pa so nekatere teorije, ki se zdijo pa že prav skoraj da verjetne, ker seveda težava je v tem, da zarote dejansko obstajajo. Ne, dejansko obstajajo zarote, kot je recimo bila MK Ultra, ne, tisti znamenit poskusi v 60-ih in 70-ih, ko so v ZDA pač državljanom potikali droge, halucinogene droge in spremljali učinke na populacijo in tako naprej. Ne. Skratka, teorije zarot se ravno napajajo iz te zgodovine in iz nekih čisto realnih zarot, ki so obstajale in seveda ni enostavno ločiti med enim in med drugim. Zdaj, filozofi imamo neka orodja, recimo, ne, neke metode, s pomočjo katerih lahko določimo, kaj je bolj diši po teoriji zarot, kaj manj. Recimo, eno tako orodje je, imenujemo ga falsifikacija, pomeni pa preprosto to, če je teorija taka, da si sploh ne more zamisliti nobene možnosti, kako bi jo zavrnil, potem je to kot teorija zarote. Se pravi, povedano po domače, teoretik zarote je tisti, ki sploh ne pusti možnosti, da njegova teorija ne bi bila resnična, ki ima pripravljen odgovor na vsak tvoj protiargument, ne. Medtem ko za znanstvene teorije je značilno, da so seveda bolj utemeljene na dokazih in da dopuščajo, ne, in to znanosti za razliko od teorij zarot, znanstvene teorije vedno dopuščajo to, da se motijo, so ovrgljive. In znanstveniki tudi v svojem procesu raziskovanja želijo te teorije ovreči, medtem ko teoretik zarote dela vse, da bi podkrepil svojo teorijo zarote, ne. Enostavna razlaga kompleksnih teorij, človekova želja po razumevanju in želja po nadzoru je tudi razlog, da takim teorijam radi verjamemo. To je znova odlično vprašanje, ne, zakaj ljudje verjamemo, radi verjamemo teorijam zarot. Takole bi rekel, ljudje nismo kot kamere ali pa kot mikrofoni, se pravi neki brezosebni spoznavalci sveta. Pri svojem spoznavanju sveta, pri interakciji s svetom smo motivirani. Povedano drugače, preprosto radi verjamemo neke določene stvari, ne? In imamo ogromno pristranskih prepričanj tudi, nekatere se generirajo čisto na nezavedni ravni. Še povedano preprosto, ne? Recimo, radi spremljamo tiste novice, ki se skladajo z našimi prepričanji, ne radi tiste, ki se ne. Recimo, če sem voznik neke določene znamke avtomobila, ne, je zame zelo verjetno, da bom raje bral tiste novice, ki govorijo o tem, kako je dober moj avto, kako dobro izbiro sem naredil in tako naprej. Malo manj tiste, ki bodo govorili, ta avto se mogoče rad kvari, je drag, cena hitro pada in tako naprej. Ne. In enako je pri teh teorijah. Ne. Nekako motivirani smo, radi jim verjamemo. Ne. Recimo, če vzameva za primer COVID-a, ne, nekako lažje je verjeti, da je COVID posledica nekega zlikovca, ki je pripravil neko stvar, kot pa se sprijazni, da gre preprosto za naključje, proti kateremu kljub vsej znanosti in tehnologiji nimamo najboljših orožij, da bi se z njim takoj spoprijeli. Zakaj? Zaradi tega, ker je ta ideja, da ima nekdo stvari pod nadzorom, tolažilna. Ne, in če vzamemo zdaj recimo te teorije zarote, ki se širijo o manipulaciji vremena in tako naprej, lažje je verjeti, da obstaja zadaj nek človek, ki ima stvari pod kontrolo, ki jih nadzira, kot enostavno sprejeti dejstvo, da je narava divja podivjana, mogoče je to posledica nekih človekovih dejavnosti in da nihče nima vpliva na tem, kar se dogaja. Ne. Ker ta ideja nadzora, ne, je ena izmed temeljnih potreb človeka. Ne. Ideja potem, da so stvari pod nadzorom, da so stvari predvidljive in da ne bodo, ne, da se ne bodo dogajala kar neka velika presenečenja. In zdaj, seveda, že res, da je ta zlikovec, ki ima stvari pod nadzorom v tem trenutku proti meni in me želi škoditi, vendar pa, pomisliva, če je
za volanom nek hudoben voznik, ki nas pelje proti prepadu, še vedno obstaja neka možnost, da mu mi iztrgamo volan iz rok, da mi rešimo situacijo, kar je situacija rešljiva. Če pa se peljemo na avtobusu, ki so mu odpovedali bremze in sploh ni šoferja, vse skupaj drvi proti prepadu, je pa to neka zelo, zelo mračna, mukotrpna misel, s katero se tako, ne, tudi čisto nezavedno težko sprijaznimo. Ali verjame v teorijo zarote? Smo poprašali to in na ključne mimoidoče. Ali verjameš v kakšno teorijo, ki velja uradno za teorijo zarote? Ne. Ne, probleme. Ne. Možda ne vem, mislim, ne, te fore ne, mislim, čisto klasično levičarsko kapitalizm je bala, ampak drugo ne. Ne, si se vem, ampak drugače pa ne. Se mi zdi, da ne. Težko povem, se ne poglabljam, da ste take stvari. Že nekaj minut iščeš prostor za parkiranje, budi se ti, ga končno najdeš, nato pa gotoviš, da se za njega poteguje še en avto. Voznika na Irskem sta našla popolno rešitev za tak problem. That's brilliant. Dobrodošli v novi epizodi Kulturnega napovednika, v katerem vam bom predstavila kulturne dogodke, ki se bodo odvili v prihodnjem tednu na slovenski obali. V soboto 19. avgusta se lahko v Auditoriju Portorož udeležite absolutno fantastičnega muzikala. Mama Mia, romantična zgodba, ki se odvija na grškem otoku, se bo pričela ob 20. in 30 minut. Med 22. in 30. avgustom bo v Kopru potekal že tretji mednarodni otroški gledališki festival Pri svetilniku. V sklopu festivala se boste odvili dve premieri, Dnevnik Ane Frank in Peter in Volk. Poleg omenjenih uspešnic si boste lahko ogledali še Mehurčke s Tinkaro Kovač in Ježevo hišico. Festivalski program pa sestavlja tudi delavnica Klovnijada, ki bo mlade opremila s teoretičnim znanjem in izkušnjami. V ponedeljek 21. avgusta ob 20. uri bosta oder izolskega bara Hangar zauzela Princ Abdi in Ali Ertaha. Princ Abdi je britanski stand-up komik, igralec in pisec, ki zgodbe pripoveduje v unikatnem slogu. Ali Ertaha je iz Sirije v Slovenijo prišel pred dobrimi 10 leti in tukaj deluje kot glasbeni producent in umetnik. Zase pravi, da je specializiran v razhodnih pesmih in poletja izkorišča za stand-up nastope. Istega večera se bo v koprski taverni odvijal poletni koncert Tria Akcent. Koncert se bo pričel ob 21. uri. Avstrijski trio sestavljata dve harmoniki in saksofon, ter skupaj preigravajo vse od džeza in popa do balkanskih ritmov. V torek 22. avgusta bo v baru Hangar nastopila mlada glasbenica Zina. Koncert s pričetkom ob 21. uri bo sestavljala mešanica folk, country, indie in alt baladik glasbe. V sredo 23. avgusta se bo na trgu prekomorskih brigad v Portorožu ob 22. odvijal koncert znane slovenske pevke in flavtistke Tinkare Kovač. V četrtek 24. avgusta bo ob 18. uri na ankaranski plaži Valdoltra ponovno čas za otroško gledališko predstavo. Tokrat je na sporedu Čudežna omara, ki otroke opominja, da sreča ne leži v materialnih stvareh, ampak v odnosih, ki nam krasijo življenje. Istega večera se lahko odpravite v izolski bar Largo pri Špini, kjer se bo ob 20. uri pričel koncert. Tam bo tokrat nastopil domač klavirski kantautor Baladera, ki že desetletja združuje indie pop, rokovske rife in prefinjene balade. Prisluhnimo njihovemu novemu singlu Verjeti. Verjet, da je lep ta svet, hočem verjeti.
24. avgust je tudi dan neodvisnosti Ukrajine. Zato bodo v ta namen na Ankaranski plaži Valdoltra priredili ukrajinski večer, na kateremu se boste lahko seznanili z ljudskimi in sodobnimi pesmimi, poezijo, plesom in tradicijami. Dogodek se bo pričel ob 20.30. Prav tako v četrtek bo Auditorij Portorož obiskal vokalist legendarne skupine Led Zeppelin Robert Plant. Ob 20. uri in 30 minut bo predstavil svoj akustični projekt z zasedbo Saving Grace, ki zajema Plantovo neizmerno strast do britanskega in ameriškega folka, duhovne glasbe ter tradicionalnega bluza. Istega večera bo v skladišču Libertas še pogovorni večer na temo feminizmov. Pogovor bo vodila Maja Drobne in na dogodku predstavila težave v razumevanju feminizmov, ki v sodobni družbi vse bolj postajajo tabu tema. V petek 25. avgusta bo koprski Ukmarjev trg obiskala trenutno zelo odmevna glasbena zasedba Joker Out, ki je letos državo Slovenijo zastopala na Evroviziji. Če ste pozabili, kako je zvenela njihova skladba Carpe Diem, ji lahko zdaj skupaj prisluhnemo. Mi bomo celo noč plesali, ljubili se in se igrali, ko danes jutri več ne bo. Zaenkrat se od vas poslavljam, hvala vam za pozornost in se vidimo prihodnji teden.